Ideja linije DS se ni porodila takoj v celoti. Nastajala je postopno. Citroenu je bilo jasno, da morajo nadaljevati s ponudbo bolje opremljenih vozil. Ideja je bila, da bi izhajali iz njihovega osnovnega izbora vozil in videli, kako bi z izmenjavo čim večjega števila sestavnih delov lahko prestopili v svet premium vozil, obenem pa bi zagotovili drugačno rešitev. DS3 slovesno uvaja linijo vozil DS. Posebna linija vozil, ki jo odlikuje bolj radikalna ponudba, dopolnjuje glavni izbor vozile znamke Citroen. Kot je razvidno že iz samega imena, je linija dodaten simbol ustvarjalnosti in tehnologije Citroen. Pri vozilu DS3 je bilo sprejetih veliko neobičajnih odločitev. Odločen in očrljiv stil, ki je ekskluziven po zaslugi široke ponudbe možnosti za prilagajanje uporabniku, dinamično obnašanje, ki na cesti pušča pridih sodobnosti, s posrečeno kombinacijo učinkovitosti in brezskrbnosti ter pametne zasnove, zaradi katerih je to vsestranski avtomobil, prijeten za vožnjo, ne glede na situacijo. Citroen DS4, nov dokaz kreativne tehnologije znamke, je s ponudbo neobičajnih stilskih in oblikovnih rešitev, ki vzbujajo emocije in prefinjenost, popolnoma v skladu s filozofijo linije DS. Je kupe z razširjenimi zmožnostmi, ki je po zaslugi svojih funkcij sposoben zadovoljiti številne potrebe in je hkrati vse bolj dinamičen ter privlačen. Citroen DS5 predstavlja novo etapo v razvoju linije DS. Je inovativno in vizionarsko vozilo, ki ponuja še bolj neobičajne rešitve na področju stila, zgradbe, občutkov, ki jih vzbuja in prefinjenosti. Citroen DS5 je zadovoljstvo, ki vas prevzame ob vsakdani vožnji s tem izjemnim vozilom. Izvirna kreacija vas preseneča in zapeljuje. Drzen po svoji zgradbi in navdušujoč svojim stilom, njegova aerodinamična oblika izraža največje dosežke znamke Citroen. Nestandardni avtomobil, ki ponuja novo vizijo vozil premium, ki se ponašajo z dejansko kompaktnostjo in ohranjajo prostorno notranjost. S tem presega običajne kompromise med estetskim videzom in funkcionalnostjo. Združuje užitek v vožnji in dobro počutje za vse potnike.